predstavil bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020, 62 tisoč povoženimi kilometri. Zaščita podvozja zadaj nepoškodovana, zadaj desno, premozmet strbližilnik v odličnem stanju, enako na levi premozmet strbližilnik, vse odlično hranjena. Rezervar za gorivo nepoškodovan, podvozje vozila v odličnem stanju, spredje levo roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjena. Zaščita pod motori nepoškodovana. Odbijač sprede, brez poškodb in brez prask. Pletišče sprede levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2024, 7,9 mm profila. Prag vozila na levi nepoškodovan. Pletišče zadaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2020, za 4,2 mm profila. Odbijač zadaj. Nepoškodovan, pletišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017 z 2,7 mm profila. Prag na desni nepoškodovan, pletišče spredje desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2024 z 7,8 mm profila. V vozilu dobite še 4 komplete jeklenih pletišč z okrasnimi pokrovi in pneumatikami z 5,1 mm profila.